Pri monitorju smo na preizkus dobili Asusov ZenBook Duo. To je izredno zanimiv prenosnik, ki ima dva zaslona, se pravi poleg navadnega 14-palčnega zaslona, ima še spodaj en zaslon, ki je montiran takole nad tipkovnico. Zdaj, ta zaslon meri 13 palcev, ampak je treba poudariti, da je to pač malo vrljiva številka, namreč je zelo širok, enako širok kot je ta zgornji, ampak zelo nizek. Konkretno v širino ima 1920 pikslov, se pravi enako kot ta zgornji, v višino pa je 515 pikslov. Oba dva zaslona sta občutljiva na dotik, se pravi lahko s prsti upravljamo z zasloni. Zdaj, ta spodnji zaslon je načeloma namenjen temu, da vanga oziroma nanj odložimo recimo v Photoshopu kakšne tiste toolbare, kakšna dodatna manjša okenca, ali pa tudi, da imamo kakšna manjše, recimo kakšne statusne zadeve, lahko imamo recimo okno z elektronsko pošto, s kakšno glasbo ali pa kaj podobnega, skratka neka dodatna vrednost oziroma neka dodatna funkcionalnost oziroma še več prostora za vse naše programe, s tem, da imamo pač integrirana dva zaslona. Zdaj, da so to dosegli, so mogli tipkovnico nekoliko umakniti oziroma jo stisniti do spodnjega roba, pri tem je seveda zmanjkalo prostora za sledilno ploščico, ki so jo v tem primeru potisnili v skrajni desni vogal. Moramo reči, da se rešitev kar dobro odnese, s tem, da pod pogojem, da smo desničari, levičari bojo tole po našem mnenju kar težko uporabljali, ker je to potisnjeno v desno stran. Nam je bila rešitev kar všeč, je pa sledilna ploščica zelo mehna, ampak ker gre pač za zaslone dotik, je mogoče toliko manj pomembna. Zaslon oziroma prenosnik je sicer odličen, ponuja Intelov i7 procesor, v tej konfiguraciji celo 32 GB pomnilnika in jasno pogon SSD velikosti 1 tera, grafika je Intelova Iris Graphics, tako da je v bistvu kar zmogljiv prenosnik namenjen kreativnim uporabnikom, se pravi takim, ki recimo uporabljajo razne Photoshope in dizajne, tudi za kakšno montažo videa in podobno, kjer je ta drugi zaslon, kot rečeno, uporaben za kakšna dodatna okna in za kakšne statusne zadeve. Mogoče pokažemo še to, da se ta zaslon nekoliko dvigne, se pravi, da je, pač se malo dvigne ta kot, in to se zgodi samodejno, ko odpremo prenosnik, se s pomočjo tečaja tudi ta notranji oziroma drugi zaslon nekoliko privzdigne. Smo pa opazili med delom, da je mogoče mal ta postavitev, spravo da je zaslon spodaj, mogoče mal manj pripravna, kar se tiče ergonomije, namreč pri prenosnikih pogosto v resnici gledamo prenisko, spravo imamo tak prenosnik na pisalni mizi in gledamo dol v njega, na ta glavni zaslon, kar stališče ergonomije mogoče ni najboljše. Načeloma se priporoča, da si prenosnik postavimo višji ali na kakšno namensko držalo oziroma stojalo ali pa na kakšno škatlo in da imamo pa ločno tipkovnico in da imamo zaslon postavljen na pravilni višini. Zdaj, tukaj bomo zaradi ta drugi zaslon še bolj nizko gledali, tako da mogoče iz tega vidika je malo manj pripraven, ampak kot rečeno gre za izredno zanimivo rešitev, ki celo nekoliko preseneča. Tako da to je Asusov ZenBook Duo, več o tem prenosniku pa kot vedno v Review Monitor.